A to dela. Halo, a dela? Dela, a ne? Jaz, dela. Jaz moram gor greti. Ok, živjo, jaz sem Miha Mocinija, moram tle, jaz kaj pritisam, da se pojav... Aha. Ok, dajmo začeti. It works. Jaz sem sem prišel zato, da vam lažje zastavljeni v par vprašanj. No. To, kar snemate, se to ni za komercialno televizijo, lahko ostanem za pet tle. Aha, ok, v redu je. Ok, dobro. Dajmo začeti z biologijo. Začnimo z biologijo in sicer zelo z problemom, s katerim se srečujejo vsa živa bitja. In sicer gre preprosto za to, da samo na naše oči vsako sekundo preleti 10 milijard bitov informacij. To so samo oči. Pojetle še sluh oziroma vsi ostala čutila, pa propriocepcija, pa vse drugo. Ne. In vse to leti na možgane. Ne. In možgani so pa sposobni obdelati 110 bitov na sekundo. Kar pomeni, da mi realnosti ne moramo obdelati v celoti. Ne. Ja. Kar pomeni, da večji del realnosti moramo spustiti. Ne. Kar pomeni, da bitje, če hoče funkcionirati, katerokoli bitje, ne sam človek, mora imeti že ene razdelane rutine, procedure, scheme, bližnice, geštalte, kakorkoli, kjerakoli šole psihologije, nevrologije to drugače imenuje. Ampak morajo biti neke bližnice, ki bitju omogočajo, da ustrezno reagira. Kar v principu pomeni, ste vi gledali ste te majhne otroke, ki vzamejo predmet in ga spustijo, in vzamejo predmet in ga spustijo, in vzamejo predmet in ga spustijo. Ponovno bom še enkrat, ampak ima čas omejen. Ok, in to počnejo zelo dolg časa in potem se ustvari procedura. Ne? In zdaj, če meni tole pade, bom lovil od spode. Zanimivo, lovil bom od spode. Zakaj? Zato, ker je zaradi gravitacije milijonkrat prej predmet padel navzdol. In zato imam jaz v glavi bližnjico, ki mi pove, predmet pada, paf, jaz ne razmišljam o tem. To je bližnjica. Problem je, če se realnost spremeni. Če bom jaz v vesolju, brez težno sem stanju čakal, da mi bo predmet padel, bom čakal izjemno dolgo. A ne? Kar pomeni, da problemi z realnostjo nastanejo, kadar se je spremenila, naše bližnjice se pa niso spremenile. A ne? Okay? In še hujši problem je, da mi tega nismo opazili, naravnamo še naprej po istih bližnjicah. Viri bližnjic so seveda prva navodila, ki jih dobimo, so seveda geni, potem je epigeneza v maternici, potem pa seveda starši, bližnje pomembne osebe, skratka blazne količine ljudi in blazne količine bližnjic, ne, ki izvajajo naše osnovno programiranje. Ne. Mi nikoli nimamo toliko nevronskih povezav, kot jih imamo v prvih letih našega življenja. In te bližnjice, najpomembnejše bližnjice našega življenja, se mi naučimo, nadresiramo, je boljši izraz, do petega leta starosti. Potem se te nevronske povezave, ki jih ne rabimo, razpustijo in mi smo naprogramirani, da krenemo v življenje. In ne smemo pozabiti, večino bližnjic so izumeli naši predniki in mi jih spoštujemo, ker so do zdaj preživeli so in to je blazna biološka prednost, se pravi so ravnali pravilno. Okay. In zdaj pogledamo mi neko družbo, ki ima tudi svoje bližnjice, ki pomagajo preživeti. In to je neka družba tle na ekranu, tam, ki je pač strukturirana hierarhično in nekdo se je usedel gor na alfa pozicijo in tako naprej. Obstajajo pa posebne družbe, ki se niso mogle tako razporediti. Zakaj? V tem primeru, ki je na sliki, so se okupatorji posedali na alfa pozicije. Tu je oblast je gor in družba se more sfaširati na dnu. Okay? Ker okupator sedi na njih ne? In se ne morejo razcveteti v normalno hierarhijo. Ne? In to je pač, to jaz govorim o Slovencih. Meni je jasno, da je koncept naroda 19. stoletje in koncept nacionalne države tudi, ampak bom vseeno govoril o Slovencih. O tem zbirki bližnjic, ki nam pomaga preživeti, pa je, to je slovenstvo. Skratka, in naše bližnjice so naredili naši predniki v tej situaciji. Nekdo, neki okupatorji so nam zdeli na ramenih in nas niso pustili v normalno distribucijo. Zato smo mi razvili nekaj, kar jaz imenujem negativna selekcija, kar se v tisku imenuje pač egalitarnost,
in kar antropologi imenujejo reverse control dominance. Zakaj reverse control dominance? Zato, ker v tej poreditvi šibki kontrolirajo močne, da ne odletijo na alfa pozicijo. Zakaj je to dober? Zato, ker so A okupatorji že vzgore, se upravičujem, a ne? In bi mi tega človeka, če je umetnik, zgubil. Ta človek bi se po Nemču, ne? Nenadoma bi začel nemško pisati, po tujin dobil nagrade in potem bi tako govoril domačem. Tega nočemo. Bam, ne? Drug problem, jaz imenujem Spartakov problem. Če imate unisužni, so tipičen primer take distribucije. In nenadoma nekdo rata tok močen, da zauzame alfa pozicijo. In vsak, ki zauzame alfa pozicijo, bo prej ali slej izzval vojno z okupatorjem. To je jasno. In oni so končali na križu. In tudi mehan narod si ne more prvo zelo veliko svobodilnih vojen, se upravičujem. Tako je. Biološko je bolj, če kjero preskoči. Ok? Ampak ne sme pa vseh preskočiti. Ne? To je zelo pomembno. Je pa to za, tudi za zelo revne družbe je to zelo dobra distribucija, ker ne samo, blokira pot na vzgor, ampak hrad lovi une, ki padejo na vzdol. In Slovenci so zelo znani po dobrodelnosti, radi pomagamo, ker probamo se zmerom obdržati v isti stisneni palačinki. Tudi ta Ginijev faktor, ki ga ekonomisti računamo, smo najboljši v Evropi, najmanjše razslojevanje, največja enakost in tako naprej. Ok. In zato je tle, v taki distribuciji je en greh. In ta greh je vzpon posameznika. Nekdo začne lezti gor. Čakmo, a bo šel okupatorjem? Čakmo, kaj se mu pa zdaj zgodil? Bam, treba ga je poklopiti. Zakaj? Zato denav Spartak, denav prestopu, zato denav vzbudil pozornost okupatorja. Bolj da ga krutimo mi, kot da nekdo pride z ognjem in mečem in nas ukroti. Ok? Ampak družba pa ne more biti čisto sfaširana v tej distribuciji, zato vse te družbe dopuščajo eno prosto mesto. Kaj se zgodi? Nekdo prične lest na vzgor in vsi pogledi se obrnejo van in vsi roke se pravijo, da ga poklopijo. Ampak v tistem trenutku mi ugotovimo, da je to kloven, da je to bedak, da je to dvorni norček. In kako smo olajšani. In zato ga pustimo na tej izstopajoči poziciji. In če recimo, če bi bili povabljeni na mednarodno druženje največjih medijskih oseb na svetu in bi vi vodili slovensko olimpijsko ekipo najbolj iskanih medijskih oseb, po medijih prejšnjega leta bi potovali v družbi med ženskami, bila v prvem mestu v slovenskih medijih Urša Čepin, med moškimi Damjan Murko, med intelektualci Artur Štern. To so vsi ljudje, ki zazemajo edine te možne pozicije. Ne? Edine te možne pozicije, ki jih naša družba dovoljuje. In to so se naučili tudi politiki in mnogo ljudi. Kar gledajte, kako se gurajo v to prosto pozicijo egalitarne družbe. Kdo bo večji klovar? Okay? Dosedanje spopadanje s tem problemom, ki traja že 600 let, je po metodi IA. To je v bistvu oglašanje osla, ampak poglejmo to metodo. Prva metoda je izseljevanje. Ne? Po Lipičevih kronikah mi lahko vidimo, da v 18. stoletje smo ukorakali z istim številom prebivalstva, kot smo odkorakali iz njega, ne? Kar je izjemen fenomen. Ker vsak, ki se je hotel odlepiti od množice, se je mogel izseliti. Tako enostavno je to. Ne? Ne verjemte, da so se izseljevali samo za trebuhom, za kruhom. Ljudje so odhajali tudi študirati. Enkrat pregledajte un seznam doktorantov Dunajske akademije in tako naprej Slovencev je kukar čte, ampak se niso nikoli vrnili. Ne. To je prva metoda, pejte ven. In tudi, kadar jaz napišem kolumno, če mi saj en na forumu ne zagrozi, naj se kar izselim, če mi ni prav, smatram, da mi je kolumna spodletela. Isto je za romane in vse drugo. Ok. Alkoholizem. Alkoholizem, zgodovina alkoholizma na slovenskem je izjemno zanimiva. Po uradnih podatkih 30% odrasle moške populacije alkoholikov. Po uradnih podatkov, kar pomeni, da je kdo še na skrivaj se šlepa. In ker verjetno ne živijo sami nekje v osamljenosti, imajo zraven še neke partnere pa otroke, kar mirno lahko rečemo, je tretjina Slovenije alkoholikov. Ne? Alkohol je izjemno močen konzervans in izjemno močno sredstvo egalizacije, ne? Izenačevanja. In zanimiva je zgodovina alkoholizma na slovenskem. Praktično ga ni bilo, dokler se Italijani niso zmislili renesanse. Ne? Nenadoma, Italijani so zmislili renesanso, Nemci sledijo, gospodari sledijo, mi pa podivjamo.
blazno število žganjaren, totalen rastor od alkohola. Zelo zanimiv, ne? Prej praktično nula, potem pa rastor. In če gledate te podatke, naslednji velik udar je sredina 19. stoletja, revolucionarno leto 1848, ne? Pričakuje se od naroda zdaj nekaj, kaj boste naredili? In narod reče, ma šli bomo nekaj popit, a ne? In potem začetek pred prvo svetovno vojno. Avstro-Ogrska, Koroška je imela, se mi zdi, 900 žganjaren, Slovenija 5000 pa nekaj, ne? Bili smo na prvem mestu, ne? Spet, v zraku je vojna, v zraku so spremembe, spet gremo mi nekaj popit, ne? In zdaj pogledajte samostojna Slovenija, kadar, ampak v obdobjih so pa Slovenci kaj naredili, recimo upor proti okupatorju 41, da alkoholizem zelo pade. V samosvajanju Slovenije alkoholizem blazno pade, ampak leta 2000 se pa obrne in od takrat spet blazno raste. Ne mi reči, kriza se je pojavila, leta 2000 ni bilo nobene krize. Bilo je pa v zraku to, da se čudež ne bo zgodil kar sam. Da ne bodo, ne vem, kar preletele dobre vile, in, ampak da bomo mogli Slovenci nekaj narediti svojo državo. In Slovenci smo to že zglasovali, bil je drug plebiscit in Slovenci smo rekli, gremo mi nekaj popit. In tretjina Slovencev pirančuje, in to vam je, mora biti jasno, da je to en izjemen, izjemen egalitaren pripomoček, ki ga Slovenci uporabljamo že 500 let. In naslednji je apatija. Ne? Češ, ne, ok, nek se ne da spremeniti, mogoče. Ampak bolj zamaskirano v druge stvari. Jaz se spomnim, ne vem, enkrat, mislim, da lanski nek res talentiran programer, bla, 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 reče, kakšno idejo za podjetje imam, kakšno idejo za podjetje imam, ne. Pa to bo neverjetno. In potem ga srečem čez par mesecev in rečem, kaj je naredil? In reče, ma ne, lih kredit imam zdaj 20 let za stanovanje, bom malo počakal, pa pojka odplačam, pa tako. Hej, hej! Ljudje se ne lečujejo, ne spreminjajo česar, ki imajo 20-letne, 30-letne kredite, ampak pol to odplačate, se stari 45 in čas je za garažo in pol je čas za parkirno mesto in pol je čas za vikend in pol je čas za smrt. Stvar je zelo enostavna. Ne? In tako to funkcionira. Ne? Še en razlog v boju proti spremembam. Ne? Zdaj pa tako, ne? Ker sem časovno omejen, bom zdaj odvrgal vse te bližnjice, ki so se nakapale gor stoleti na to slovenske reakcije na realnost. Blazno velikih je. Ampak pojdimo k srčiki problema. Poglejmo samo dva kandidata. Tle sta dva Slovenca in en je začel nekaj, en je začel pot navzgor. Ne? Poglejte, kaj se zdaj zgodi? Zdaj bo prišlo do psihološke ene najbolj bolečih situacij, kar se vam zdaj zgodi. Če jaz pokažem v en kot dvorane in rečem, tadam, izžrebani ste bili za dobitek 10.000 evrov, bo ta kot dvorane čist miren, ampak bo samo radoveden. Kdo je dobil? Ampak uno smer, kjer pa kaže moj prst, se bodo pa vzbudila upanja, a ne? O, jesem. Ampak nenadoma bo nekdo zraven vas. In to je deleč najbolj boleča situacija, kar se vam lahko zgodi. Nekdo zraven vas, ne jaz. Pa kakšen idiot je to, kakšna budava, zakaj on, zakaj ne jaz? Ker sem lepši, pametnejši, sposobnejši. Bejak. In to je problem. To je ena najbolj bolečih situacij, kar se vam lahko zgodi, da vaš bližnji nekaj pokasira, nekaj se mu zgodi dobrega, vam pa ne. Ne. In zato, in kaj se zgodi v tem trenutku? Zgodi se zavist. In do sem je še vse normalno in zelo človeško in povsod po svetu je isto. Zgodi se zavist. Ampak kaj je zavist? Zavist je čustvo. Kaj pa so čustva? Zakaj imamo čustva? Čustva so ojačevalci gibanja. Samo to. Nič drugega. Mi bi lahko živeli brez čustev, ampak potem bi se, ne vem, tepli brez čustev, razmnoževali brez čustev, ampak smo biološko bolj uspešni, če smo močnejši v tem, kar počnemo. Bolj se bomo verjetno razmnožili, če bomo zaljubljeni, bolj bo močno bomo udavljali, če bomo sovražili. Čustva smo z biologijo, z evolucijo dobili zato, da nam ojačujejo gibanje. In čustva so predgibalna stanja. Tako nastaven je to. In zavist nas žene v gibanje, v akcijo, ker je čustvo. Vse ostalo je pa pogojeno od družbe. Kako bomo mi, kako smo mi nadresirani, da bomo to čustvo izkoristili? Skratka, nekdo zraven vas je nekaj dosegel in vas se je polastila zavist. In Slovenci smo natrenirani, da začnemo razmišljati, kako bomo ga dol stolka. Pa, mater bo un men na letu dol, bam, bam, bam. Ali pa bomo nekaj grde govorice o njemu, ali karkoli. Američani so pa nadresirani,
da bodo razmišljali, ko bom pa jaz svojo firmo ustanovil, kom pa jaz napisal boljši roman. In to je vsa razlika med inovativno in ne vem kakšno družbo. Samo v tem razmišljanju. Če vi zapravite to svojo gibalno energijo za to, da, unmu, da ga spotaknete, ste ohranili legalitarno družbo. On je spotaknen, vi pa niste nad sebe naredili. In imate dva luzerja na kupu. Ne. Če pa on nekaj naredil, pa vi potem poskušate, tudi če spodletite, imate veliko bolj inovativno in veliko bolj družbo, ki je sposobna premika. Tle piše Your time is up, na srečo ne znam angleščino. Zastavil bi sam še vprašanja. Zastavil bi sam še vprašanja, dragi obiskovalci. In sicer, ko boste zdaj ravnali, ne? Se boste izselili, vam rečem, z Bogom. Se boste zapil na zdravje. Boste čekali, da življenje mine lahko noč. Ali pa boste končno kaj spremenili. No? In srečno vam želim. Hvala.